Evo, zvijemo pa mi italijanskih kasarn, ali kaj je bilo to. Mater, kaj so vse naredili tle. Evo, to je pa zdaj tale slavna mulatjera. Še bolj fajn je pa, da je senca. Onca je še snega. Mene gor bo še kar zanimiv. Snega, kar ga hočeš. Od vas je že bašeta. Super. Kaninski podi. Ne vem, a so bili vandali, ali pa je bila teta strela. Dobro ga je izmahal. No, pa se. Evo, danes bo spet fajna orientacija. Nač od montaža pa odviša. Evo, zdaj smo pa še dol pribremzali. Pa eno šolo ujeli, ali kaj je to. Skratka, nekaj počnejo. Let spinček prav vršil. Ich nahm leid, das Ei, wo am Herr euch. Take se stope imam najrajš. Eno uro za gor ponucaš, pa 10 minut za dol. Bila pič. Pa viš, pa Montazio. Se sramežljivo skriva. To je pa lopa. Monte lopa. Pa levo spoda je lopič. No, pa smo. Materegal di pa. Tle se pa vse splača, tle je pa vse odprt, pa vse deluje. Žičenca, gostilna. Evo, še vreme izdržal.